Zračje, s tem pa tudi vsa živa bitja. Te zanima pot tvoje baterije? Ko baterijo oddaš na pravem mestu, sprožiš celo vrsto povezanih dogodkov, ki poskrbijo, da baterije, zdravila, čistila in ostali nevarni odpadki ne onesnažijo okolja. Nevarne odpadke, med katere sodi tudi baterija, v lekarnah, trgovinah ali zbirnih centrih, prevzame posebna enota za ravno to vrsto odpadkov, ki poišče ustrezen način za njihovo varno uničenje oziroma reciklažo. Ločevanje odpadkov je zelo pomembno, ker se iz nevarnih odpadkov lahko pridobijo zelo koristne surovine, če so ločeno zbrani. Iz nevarnih odpadkov lahko pridobimo zelo veliko surovin. Naprimer, iz baterij lahko pridobimo spet surovine za nove baterije, iz odpadnih sijal pridobimo steklo za nove sijalke, odpadna olja gredo za proizvodno biodizla, pa še bi lahko našteval. Ločeno zbrane baterije pridejo v naš center, kjer jih presortiramo, izločimo nečistoče ven, odpeljemo baterije na predelavo v tujino, kjer jih zmeljajo, sortirajo in iz njih pridobivajo koristne kovine, kot so nikel, kadmij, litij, iz katerih potem naredijo nove baterije. Nevarne odpadke, ki se ne da reciklirati, se okolju prijazno odstrani, to pomeni, da gredo na ponavadi na sežig nevarnih odpadkov v tujino. Sortiranje in ravnanje z nevarnimi odpadki je zelo zahtevno, ker so med njimi zelo nevarne kemikalije, je priporočljivo, da se vsi nevarni odpadki oddajo v originalni embalaži, v center za ravnanje z odpadki, odkoder pridejo potem v naš center in v katerem strokovnjaki, ki so izobraženi na področju kemije, potem presortirajo in ravnajo in poskrbijo za nadaljne ravnanje. Najbolje je, da se nevarni odpadki shranjujejo v originalni embalaži in se kot taki oddajo v center za ravnanje z odpadki. Nevarni odpadki niso zgolj smeti. So škodljivi in nevarni, lahko pa so tudi vir pomembnih surovin. Pridruži se nam na pomembni misiji. Spoznaj sistem ločevanja odpadkov in pomagaj nevarne odpadke poslati v pravo smer. Na baterije. Je radio, mobitel. Hladilnice, televizija. Telefoni, lančniki. Kakšna igrca elektronska. Lučke ta male. V bistvu mi imamo v enem takih posebnih košarci, pol jih pa odnesemo. Tle v šoli jih nekaj zbiramo, tle v šolo ali kam drugom. Ja, mi imamo doma posebno škatlo za te baterije. Ponovadi, ko smo temu nakupovalnemu centru, so tiste škatle za odpadne baterije, pa jih kje nesemo. Kakšen olje? Elektronske naprave. Čistila pa odpadno olje, pa avtomobilo olje. Laki. Baterije prazne. Bencin, če se ti razlije. Potem te čistila, ki se lahko namajo. Naprimer, ki ima kakšne oči, ki ima doma kaj za delat, pa ima pa take plastenke, ki gor tak kostnjak narisan, pa to. Ja, pač, da škodujo naravi. Ja, to pomeni, da pač, da osnažuje, naprimer, podtalnico ali pa, naprimer, škropila, ali pa, da se izločajo kakšni nezdravi plini, škodljivi. Ja, nevarni odpadki pomeni, da jih ne smemo odlagati v okolju, tudi drugih ne smemo. Zaradi tega, ker kakšne baterije vsebujejo okolju škodljive snovi, pa jedke snovi so lahko, pa kakšne so za vdih tudi, ali pa kakšna olja, ki tam ali imajo razne ideje. Potem pa te odpadki se začnejo, se razgradijo in potem je to nevarno za naravo. Tako da
razžirajo, pa lahko pride tudi do kakšne nesreče. Pa tudi tako, no, tudi izgled, naprimer, če vidiš eno baterijo, se kar tako malo zgroziš, pač, vidiš na tleh. Ja, mogoče bi lahko manj jih uporabljali. Lahko bi pa tudi več uporabljali naravi primernega oziroma neškodljivega. Čim več ločevati, ja vse skupaj v isti zabojnik metati. Da bi vsi ločevali odpadke. Pa jih več reciklirali. Uporabljali bi vse do konca. Imeli naprimer več tistih dni, kakor je bilo Očistimo Slovenijo. Manj se vzeli za avtomobili. Odlagali bi te smeti v posebne zabojnike, so nevarne odpadke. Tako vse razmišljajo slovenski osnovnošolci. Pa ti, kaj meniš, katere snovi so najbolj nevarne pri vas doma? Prosi starše, da ti priskočijo na pomoč in skupaj naredite seznam. Zraven za vsako posebej napiši, kako boste organizirali ločevanje doma in kam jo boste oddali. Antibiotiki nam pomagajo ozdraveti, ko je res hudo. Baterije omogočajo delovanje številnim aparatom, brez katerih si ne znamo več predstavljati življenja. Tudi drugi predstavniki tako imenovanih nevarnih odpadkov so pravzaprav zelo pomembni za zdrav, čist in hiter vsakdan. Nevarni postanejo šele takrat, ko z njimi ne ravnamo pravilno. Ljudje iz leta v leto spreminjamo pogled na odpadke. Z njimi ne onesnažujemo več narave, zbiramo jih na različnih mestih in jih pošiljamo v veliki krog reciklaže. Ne odlagamo jih več na nepregledne kupe smeti, spreminjamo jih v uporabne surovine. Ljudje iz leta v leto spreminjamo pogled na odpadke. Z njimi ne onesnažujemo več narave, zbiramo jih na različnih mestih in jih pošiljamo v veliki krog reciklaže. Ne odlagamo jih več na nepregledne kupe smeti, spreminjamo jih v uporabne surovine. Tudi Slovenija je razvila sistem ločevanja, zbiranja in predelovanja odpadkov. Reciklaža spreminja odpadke v uporabne surovine, omogoča okolju bolj prijazne izdelke in skrbi, da nevarne snovi ne končajo v okolju. V tej misiji odgovorno sodeluje tudi družba Slopak, ki skrbi za celovito ravnanje z ločeno zbranimi odpadki. Spodbuja ločevanje odpadkov ter sodeluje v ustvarjanju rešitev za nove uporabe. Pomaga pri prevzemu in reciklaži, hkrati pa svetuje, kako naj bomo z odpadki, kar se da učinkoviti. Če hočeš izvedeti več o ločevanju in reciklaži, obišči spletno stran. Če boste vi ločeno zbirali odpadke, bomo mi poskrbeli, da bodo odpadki ustrezno predelani, reciklirani in bo naše okolje čisto. S tem filmom te družba Slopak in Evropska unija vabita, da se jim pridružiš na pomembni misiji ločevanja odpadkov. Pomagaj odpadke poslati v pravo smer.